Rad te imam, babica. Medvedek je zajtrkoval z babico. Babica, je nenadoma rekel medvedek, zakaj imam tako velik smrček? Zato, da lažje najdeš hrano, je odgovorila babica. Saj sem jo prav zdaj iskal, našel pa sem samo te jagode, je pripomnil medvedek. Ah, je odgovorila babica, ni vedno lahko najti hrane. Babica je medvedka peljala k reki. Ali lahko najdeš kaj za podzob, ga je vprašala. Medvedek je zmajal z glavo. Ali kaj vohaš, je vprašala babica. Ja, diši po hrani, je vzkliknil medvedek. Potem pa sledi svojemu smrčku, je rekla babica. Medvedek je sledil smrčku in prišel do rečnega brega. Tam je dvignil kamen. Riba, je vzkliknil in se zasmejal. Slastno. To je zajtrk, je rekla babica. Dobro si opravil, medvedek. Rad te imam, babica, ji je zašepetal v uho. Babica, je rekel medvedek, zakaj imam tako ostre kremplje? Da z njimi lažje najdeš hrano, je odgovorila babica. Vendar si rekla, da imam za to svoj smrček, je nepričakovano odvrnil medvedek. Ah, je rekla babica, včasih te smrček pripelje k hrani, vendar se moraš potem še malce potruditi, da prideš do nje. Medvedka je peljala v gozd. Zdaj pa uporabi svoj smrček, ga je opomnila. Medvedek je zavohal sled. Pred podrtim drevesom se je ustavil. Tukaj nekaj diši po hrani, je rekel medvedek. Ne morem videti, kaj je, vendar vem, da je tam. Zdaj moraš uporabiti kremplje, je rekla babica. Medvedek je zakopal kremplje v drevesno deblo. Majhen del skorje se je odlomil. Mravlje, je vzkliknil medvedek, slastno. Kosilo, je v smehu rekla babica. Dobro si opravil, medvedek. Rad te imam, babica, je navdušeno zaklical medvedek. Babica, je rekel medvedek, zakaj je moj jezik tako dolg? Zato, da lažje najdeš hrano, je takoj odgovorila babica. Toda rekla si, da imam za to smrček in kremplje, je nepričakovano odvrnil medvedek. V
Včasih je najboljša hrana najtežje dosegljiva, je razložila babica. Medvedka je odpeljala na čistino. Ali kaj vohaš? Je vprašala. Medvedek je vohljal in visoko dvignil svoj smrček. Hrana, je zaklical. Ogromen čebelji panj je visel z veje. Vem, kaj moram narediti, je veselo zaklical medvedek. Poglej! Skrempli je trdno prijel panj in ga odprl. Med, je blaženo zavzdihnil. Slastno! Večerja, je rekla babica, vendar medvedek svojo taco ni mogel izbezati medu iz panja. In kaj boš naredil zdaj? Je vprašala babica. Uporabil bom svoj dolgi jezik, je vzkliknil medvedek in se nasmehnil. In prav to je naredil. Odlično, medvedek, je rekla babica in zaploskala. Od kod veš vse to, babica? Je nenadoma vprašal medvedek. To je lahko razložiti, je v smehu rekla babica. Kot majhna medvedka sem bila prav tako radovedna kot ti. Veliko sprašuješ in zato boš kmalu veliko vedel. Tesno je objela medvedka. Ali veš, da te imam rad? Jo je vprašal medvedek. Da, vem, je rekla babica, pobožala medvedka po kožuhu, zlepljenem od medu. Tudi jaz te imam rada, medvedek. Naše babice so tiste, ki veliko vedo. Mi pa bodimo radovedni ter sprašujmo in sprašujmo ter se tako učimo. In tudi mi imejmo svoje babice nad vse radi.